Vildana, se nam lahko na kratko predstavi. Kdo je Vildana? Kdo je Vildana? Ja, jaz sem Vildana Sulič King. Trenutno vodja razvojne skupine v svetovno znanem podjetju Fotona. Izdelujemo laserske medicinske naprave od ideje pa vse do končnega produkta. Drugače sem pa inženirka elektrotehnike, tudi doktorica znanosti, tudi iz področja elektrotehnike. Imam 11 let delovnih izkušenj na različnih področjih. Delala sem tako na fakulteti kot v gospodarstvu, v kolektorju Vision in zdaj le v Fotoni. Sem preprosta punca z Idrije, zelo rada potujem in s tem odkrivam svet, ljudi, naravo, kulinariko. In lahko bi rekli, da kot prava inženirka analiziram svet okrog sebe na vseh področjih. Kaj vas je navdihnilo za inženirski poklic? To me je kar veliko ljudi že vprašalo, ker so se vedno čudili mojemu poklicu in temu, kako sem zašla med inženirje in da, zakaj sem inženirka, saj sem pa ja drugačna kot oni. Rekla bi, da je veliko naključij prispevalo k temu. Seveda mi je tudi vpliv moj oče, ki sicer ni tehnično izobražen, ampak vedno je znal vse poštimati doma. Kot deklica sem poleg igranja harmonike in klavirja in treniranja atletike in akrobatike najraje zašla v matematične in logične naloge. Še danes se spomnim knjige Moja zabavna matematika. Poleg te knjige pa se je moj oče zamislil, da bi bilo zelo dobro, če bi bila jaz programerka. In mi je nosil knjige o programiranju v Pascalu, v Basicu. Šla sem tudi na tečaj programiranja, ki je potekal seveda med počitnicami. Sedela sem edina med fanti in uživala, ampak potem sem postala najstnica in sem se uprla očetu in sem rekla, nič, po gimnaziji grem na elektrotehniko, ki je sicer bila na istem naslovu kot računalništvo, ampak poleg tega mojega uporništva pa sta najbolj pripomogla k tej izbiri tudi dva profesorja, ki sta nam prišla na gimnazijo predstaviti študij elektrotehnike. Žal ga do takrat niti nisem poznala v vsej širini. In predstavila sta smer kibernetika v medicini in takrat sem začutila, to je to. No, po diplomi sem pa vsem zašla med programerje, postala sem raziskovalka v laboratoriju za strojni vid in seveda vsaj malo zadovoljila želje mojega očeta po programerki. Kaj vam je pa osebno bliže, inženirstvo ali hekerstvo? Eno z drugim. Težko bi ločila. Eno z drugim gre. Se prepletata. Se prepletata, ja. Kaj vam pomeni nominacija za inženirko leta? Zelo velik. Kot prvo si štejemo čast, da so me med vsemi čudovitimi inženirkami v našem podjetju izbrali, da ste me zbrali vi. Skratka, veselje mi je in čast in to je to. Kako pa sicer gledate na vlogo žensk v inženirski poklici? Ženske absolutno prinašamo nek drugačen pogled na inženirstvo, drugačno energijo, pa neko ravnotežje. V mojem svetu ne bi ločeval poklicov po spolu, ker tudi moški je lahko odličen v tipično ženskem poklicu, tako velja tudi za ženske. In po moje je važno, da človek srčno dela nekaj, kar ga veseli in da, tako kot je že mati narava poskrbela, da je vse skupaj v nekem ravnotežju. Kaj pa v vaših očeh naredi dobrega inženirja oziroma inženirko? Katere lastnosti mora imeti? Ja, kot prvo mora poznati dobro osnove, neko bazično znanje iz narave mora poznati. Dober inženir, inženirka razčlenjujeta, analizirata, rešujeta probleme. Absolutno pa mora biti po duši raziskovalec in željan reševati svet. In po mojem mnenju tudi, da zna vso teorijo prenesti v prakso. Konec koncev je ni čez eno kmečko pamet, a ne? Super. Vi imate že obilo izkušen v poslu. Kaj vam danes sicer predstavlja največji izziv v poslu v podjetju? Nedolgo nazaj sem napredovala v podjetju in trenutno mi največji izziv povzročajo odnos in komunikacija, pa ne samo med inženirjem, ampak čez celotno podjetje.
krmariti moram med meni bolj blizu inženirji, pa med sodelavci iz marketinga, prodaje, proizvodne, skratka. Trenutno mi je velik izziv razumeti različne poglede in seveda razumeti tudi vse procese, ki potekajo v ozadju. Čeprav ste nedavno, kot pravite, napredovali, ne, kakšne je vaše načrti za vašo nadaljno kariero? Kaj bi radi še postavili? Ja, želim si, v bistvu, da bi poleg, da bi imela možnost vedno reševati neke probleme, da bi imela dobre odnose na delovnem mestu in da bi se ves čas učila. Tako da nekih težkih planov nimam, ker me tudi življenje naučilo, da tako kot sem delala na fakulteti za elektrotehniko, laboratoriju za strojni vid in se ukvarjala z vsemi temi algoritmi, sem mislila, da bom to počela do konca življenja. Pametne tehnologije, strojni vid, to je bilo to. Potem sem zašla med aplikativne inženirje, kjer sem z navdušenjem odkrivala, kako je dober, če idejo preleviš v nekaj realnega in to vidiš potem na terenu. In sem mislila, da je to to. In tudi zdaj, v trenutnem položaju, mi je spet delo zelo všeč. Rada delam to, kar trenutno delam in sem en tak kameleon, se prilagodim in se v bistvu se bi najraje prepustila življenju. Omenili ste, da razvijate aplikacije z področja strojnega vida. Uh-huh. Mar sistemi že vidijo bolje kot ljudje? Ja. Ja, rekla bi, da ja. Absolutno vidijo, nimajo pa naše pameti oziroma našega, nimajo konteksta. Zelo mi je všeč en primer stoli, chair challenge, kjer je na sliki veliko različnih stolov in seveda so tudi zrcala in sence in odsevi stolov v temu zrcalu. Algoritem, zanimivo je, koliko stolov najde algoritem, koliko pa človek. Nek sistem ne more vedeti, a gre samo za odsev ali je res stol. Za njega je recimo stol en predmet, ki ima štiri noge, naslonjalo in to je to. Tako da žal nimam več časa, da bi se ukvarjala malo bolj s tem področjem, pa razvija se zelo hitro, ampak se pa zelo rada dobim z bivšimi sodelavci na kakšni pijači, ki mi povejo, kaj se dogaja na področju strojnega vida. Čim pa zdaj namenjate največ svojega časa, kaj bi radi še razvili? Ja, imam še eno obljubo, ki sem jo dala mami, ko sem se odločila za študij elektrotehnike. Rekla sem ji, da bom ji razvila robotka, ki bo delal vse na mesto nje, vsa gospodinska opravila. No, tega robotka še nisem razvila, ne? Tudi tehnologija je šla precej naprej od takrat, ampak recimo, da enkrat bom tako za hobi enega robotka razvila za mojo mami. Tako, se pravi, očeta smo pokrili, mami smo pokrili. Kaj pa otroci, kaj boste pa za njih razvili? Oh, pametno mamo. Delujete tudi kot predavateljica, pri čemer sta vaši temi pogosto elektrotehnika in elektroenergetika. Kako pa sicer gledate na naraščajoče svetovne potrebe po energiji? Se bo naša energetska lakota, ti apetiti po energiji, se bodo kdaj zaustavili oziroma potešili? Ja, res je. Predavam fiziko in elektrotehniko na Višji šoli za odrasle, za elektroenergetske sisteme. Najprej moram povedati, da zelo rada to počnem, ker mi je zelo veselje, ko pridejo odrasli, ponovadi so to gospodje, večinoma, v mogoče tudi včasih poznejših letih, željni novega znanja in da verjame v to, da nikoli ni prepozno za neko novo izobrazbo, novo znanje, to jih res občudujem. Kar se pa tiče najne lakote oziroma lakote človeštva, ne, nikoli ne bomo potešili. Človeštvo bo vedno želelo več in več. Se bo pa absolutno tudi to področje spreminjalo in se bo moglo spremeniti. Trenutno smo vsi kot bolj pasivni odjemalci, a ne gre bolj za centralizirane sisteme, se pravi bo treba to tudi neko pamet dodati, a ne, da bomo imeli neke pametne sisteme, ki se bojo odločili namesto nas, kdaj se splača, recimo porabljati energijo, s tem bomo seveda tudi mi v nekem doprinosu vsakrat vidi manjši, nižji račun. Tako da absolutno so pa to priložnosti spet za nas inženirje in inženirke. Ko so že pri izzivih človeštva, je mar kaj takega, kar vam po noči ne pusti spati? Najde se kakšne manjše stvari, take bolj življenjske, ampak kar spim dobro. Super, spanec je pomemben. Tako.
Vildana, če nam zaupate, zakaj boste prav vi inženirka leta 2009? Ja, to ni lahko vprašanje. Ne? Vse punce, ki smo tle, imamo sigurno čudovite in navdihujoče zgodbe. In ker je celoten izbor namenjen mlajšim puncam, mlajšim dekletom, da se jih spodbudi in navduši za študij inženirstva, bi morala zmagati taka, ki lahko v tem trenutku največ pripomore k tem. Jaz pa imam energijo, imam pozitivno odnos in če je to to, zakaj pa ne?